Spoštovani predsednik, dragi Ivan, dragi prijatelji, danes, po 30 letih, imajo o slovenski osamosvojitvi in o njenih vrednotah največ povedati tisti, ki so nekoč osamosvojitvi nasprotovali. Ali pa so jo sprejeli, ko je bilo že vse končano, s figo v žepu. Vendar ne gre za to, da so nekoč nasprotovali neodvisni Sloveniji, ali da so v toku časa spremenili stališča. Gre za to, da se po 20 letih vračajo s svojim nekdanjim stališčem in svojim nekdanjim vrednotam. Dokaz za to so oznaka povojnih izvensodnih pobojev kot drugorazredne teme, odlikovanja voditeljem nekdanje komunistične tajne policije in zapiranje njenih arhivov, čež da gre za zaščito državnih interesov. Interesov katere države? V zadnjem času se je pojavila zgodovinska razlaga, ki je slovensko osamosvojitev predstavila v revolucionarno pomlad 27. aprila leta 1941 in poskusila rehabilitirati komunistični režim kot nekakšno skrito in tiho zaledje osamosvajanja. Ob tem ni mogoče spregledati zavajanja in lažnih obljub, pojavov klientelizma, korupcije v najvišjih vrhovih oblasti. Današnja vrednotna zadrega, pravzaprav kriza, je povezana z brezbrižnostjo do osamosvojitve njenih vrednot. Mnogi pa odklanjajo sploh vse vrednote. Govorijo, da ni mogoče nikomur in ničemur verjeti, da so vsi enaki in da je vse vseeno. Takšno življenje seveda je dobesedno prazno življenje. Ko gre za politične odločitve, se ljudje pustijo voditi najnovejšim in najglasnejšim sporočilom. Ne vsi seveda. Vrednotno izpraznjene posameznike ali skupnosti je lahko prepričati in spremeniti njihovo stališče. Današnji medijski in internetni trenutek otežuje premišljevanje in vedenje o protislovih, odločanje med dejstvi in vrednotami. Mediji, internet, televizijska in filmska industrija proizvajajo informacije, ki zabrisujejo meje med dejanskim in izmišljenim, med dejstvi in vrednotami, med trditvami in ugotovitvami, med vsakdanjo in tako imenovano virtualno realnostjo. Državljani, številne skupine in cele skupnosti sprejemajo neresnične informacije kot resnične, pogosto se brez premisleka prepuščajo informacijskim tokovom. Vrednote slovenske osamosvojitve so vrednote slovenske državnosti. Države pa so temeljne celice mednarodnih odnosov. Za nekdanje preddržavno življenje Slovencev so bile, kot pričajo Prešern, Cankar in Kocbek, značilne vrednote poslušnosti in pokorščine, dvoličnosti hinavščine, zavistnosti hudobije, izdaje in medsebojnega sovraštva. Komunistični oblastniki so te vrednote še izpopolnili in izbrusili. Kar zadeva državo in vrednote nekdanje države, treba reči, da so prišle na slab glas, ker se je večina države bala. Ne rečem, osamosvojitev je državo vrnila narodu in ljudem. Moderno gospodarstvo je povezano z mednarodnim sodelovanjem in s svetovno trgovino. Delovanje na svetovnem prizorišču brez lastne države oziroma brez nacionalne identitete je težavno, če ni nemogoče. Slovenija bo uspela, če bo dosegla soglasje velike večine svojih ljudi o pomenu državne neodvisnosti in samostojnosti, kot jo je prinesla osamosvojitev leta 1991. Mislim, da je to edina nesporna in realna definicija nacionalnega interesa. Danes, gospe in gospodje, po mojem prepričanju, potrebujemo praktično domoljubje. Potrebujemo kažipot za zastopanje državnih interesov na svetovnem prizorišču. Prihaja čas za nadaljevanje zgodbe, ki je bila napisana leta 1991. Kdo bo napisal novo zgodbo? Če ne bomo mi, jo bojo drugi. Hvala.